mojster, tole me zanima. A vi slikate to tako na pamet, po fantaziji, a si že pozim naredite kakšno skico? Skico si že naredim, ampak pri ta pravom kinstlerju je najvažnejša fantazija. Aha. Ta prava skica je tlele, tle not. Mojster, še nekaj me zanima. Oh, prosim, prosim, kar na dan z besedo. Zakaj pa vi malate pozim rože, polet pa ledenike? To pa že lahko vedel, vsaka umetnija mora dozoreti. Pravilno, umetnija mora dozoreti, ampak še nekje. Progresiven umetnik mora biti zmeram za en korak pred ljudskimi množicami. No, a niste prej rekli, da vas sem raz tresel? No, seveda me je tresel. Me je tudi tresel. No, vidite, poletke vroče, človek krat pogleda takole sliko. Poletke ljudje takole kupujejo, pozim gre pa bolj Dalmacija od naro. A ti, to je nekaj čudovit, to je naravnost genialno. Na tako idejo lahko pride samo umetnik vašega formata. Ah. Klanjam se, mojster. Pozdravljeni. Nasvidenje, fanta. Nasvidenje. Nasvidenje. Hej, kako ste pa mislili na tisto od formata? Koliko vi že ne? Prekliči sulci, nadrtavci, zakali, pavljani, prave, razbojniki! Poglej na dvosed, ti te pa gotov samo. A misliš, da je ona z njim? Pa ja, da je. Slu, sumen, kaj? Ja, ti pa tist na konc. Na noset vid. Men, se sploh poznam, ne? Pa bi rad, kaj? Cepec. Jaz pa kar odkrit povem, da me je čisto všeč. Kaj narobe? Pristati bova morala. Pristati? Zakaj pa? Na višini sva zgubila. Termodinamični zakoni. Ampak... Nad se ne bojte, se naj jo bo prišel Štrbajs iskat. Tudi pošta že zaprta. Veste, pri nas je pošta popoldan, v tisle gostilni. Aha, hvala mam. Kaj pa želite, mladi gospod, na pošti? Telefoniral bi rad. Dobar dan. Dan. Ste prišli v gostilno ali na pošto? Na pošto. To sem jaz. Tebe pa rad. Z Ljubljano bi rad govoril. A za Hadomedi? Se ja. No, to je pa zoprn. Zakaj? Ja, tako se me bo te cajt klobasa skladila. Sej bo mrzla tudi dobra, men se mudi telefonirati. Bova že še telefonirala. Kaj da se pa prinesli v ta naš gnezde? Ruplan. Kaj? Ruplan? Ruplan, ja. Jo, je tukaj čudnega. O, Jezus, kaj ga pa imate? Gor na travnku. Ampak poslušajte, men se zares mudi. No, ja. Sej že lepim. Če pride kjer na pošto, mu recite, da sem šla slučaj na pošto. Ali naj prinesem klobaso za vam na pošto? Ne, treba, se pridem pred nazaj na pošto. No, lahko greva.
Torej, ti si bil doslej edini samo spremljevalec. Misliš, da je samo pošten fant? Ali mu lahko zaupam? Me ima vse malo rad. Misliš, da ga smem tudi jaz imeti rada? Ne lažeš? Sama pa pravi, da njemu vedno ugovarjaš. Kaj se pa minita? Bi mu povedala? Glej, glej, skrivnosti imata. Vendar pazite, Muki laže. Upam, da to pot ni. Vam je všeč? Zelo. Lahko ga obdržite. Res? Ja, ja. Tri turške? Mi je zelo žal, dragi profesor, ampak do večera ne morem. Boste že počakala. Sej. Zato me pa prosim, ne vam telefoniram, da ne boste v skrbeh zaradi Vesne. Vesna? Kakšna Vesna? Moja hčerka mi je Janja. Kdo pa je, kar se za Vesno? Vaš kolega? Aha. No, vsekakor se vam zahvaljujem. Zdravo! Si ti kaj videla za to? Jaz? Nič. No pa kaj praviš? Jaz? Nič. Nič? Ti seveda ne praviš nič. Zelo lepo. Punca odleti z nekim fantalinom, ki ga sploh ne poznam. Kliče jo Vesna. Vesna! Ti pa nič. Ja, kaj pa naj rečem, ali sem jaz skriva? Sem, ali jaz? To bo najbrž od tiste podoknice. Od podoknice? To bo najbrž od tvoje vzgoje. Tako je, če daš mladini preveč prostosti. Punca leta s fantom, namesto da bi sedela doma in študirala. Jutri je nedelja. In če se kaj zgodi? Čakaj, dragi bratec. To ni prav, da je odšla, ne da bi povedala. Drugače ji pa popolnoma zaupam. Jaz pa ne. Poznam današnjo mladino. Misliš? Ne bi rekla. Zdi se mi, da jo prav malo poznaš. Nikar ne govori. Vsak dan sem med njimi. Vem, kaj misli, vem, kaj delajo. Ne. Takle fantje se ga zmožem. Ne verjamem, veš. Jaz imam tudi vsak dan opravka z njimi. Drugačni so že, kako smo bili mi, v kakšnih časih so pa zrasli. Ampak v bistvu so ravno taki idealisti. Viš, zato ne govori, da je današnja mladina pokvarjena. Nekateri so že, ampak tem je treba pomagati. Zdaj ne bom diskutiral pedagogiki. Meni gre za Janjo. In za njeno srečo. Prav nič se ne bojim za Janjo. Zaupam ji in prepričana sem, da si bo našla pravega fanta. Pa zakaj ne hoti na našo gimnazijo, se tam uči vaš oče? Ravno zato noče, da bi mi njegovi kolegi gledali skozi prste. Ja, razumem. Kaj se nič ne bojite mature, da takole zabijete vas popovdan? Še, ampak... Česa se najbolj bojite? Matematike. Kaj pravite? Moj oče? Lahko kaj storim za vas? Lahko. Kaj? Ne povejte očetu, da ste bili z menoj. Brez skrbi. To je pa čud. Kako to, da še niš trbajsa? Vas zjebe? Ne. Veste kaj? Zakurila bova. Samo bo gotov, jaz sem se tako pozna. Ampak dolg čas ima, pa ne bo kaj praviš. Zjebe jih pa tudi ne bo. Pa še zebe? Ne, prav lepo mi je. Ste kaj hodi, da se je najem polet tako končal? Nač nisem hoda samo.